Letos je Univerza na Primorskem že 10. leto zapored pripravila dobrodošlico Pozdrav bruckam in brucem. Tako, danes sem malce zamenjala našo Anjo, rada bi povedala, oziroma najprej bi se rada zahvalila celotni ekipi službe Budi, se pravi tako Anji kot Damjanu, no in moja malenkost, da smo lahko organizirali današnji čudovit prvi študijski dan. Seveda se zahvaljujem tudi vsem, ki so ustvarili ta dogodek, vsem nastopajočim na stojnici, predvsem pa zaželim vsem bruckam in brucem uspešno študijsko leto. Sono Miriam Monica, collaboriamo con l'Università del Litorale per questa giornata magnifica per quanto riguarda le matricole, l'inaugurazione dell'anno accademico, quest'anno 2019-2020, già, ecco, e vi ringrazio l'Università del Litorale di Capodistria. Spomine na začetke študijskih obdobij so z nami delili tudi novinarski kolegi. Spomnim se, da je zelo deževalo, da je bil grozen dan, veliko ljudi oziroma otrok, če zdaj pri teh letih gledam nazaj, vsi smo bili zbegani, putrčki in nismo niti vedeli, kaj je to velika dvorana, kaj je mala dvorana, kdo je predavatelj in potem se spomnim, ko je dekan prišel in nas nagovoril in se nam je zdelo to, wow, koliko bomo uspešni čez par let. O ja. Spomnim se tega, da sem v Ljubljani šestico zgrešil in šel v napačno smer. Ne mesto proti Bežigradu na Dolgi most. Ampak študij ste uspešno zaključili? Absolutno, študij uspešno zaključil in še zdaj mi je veliko veselje, da sem se udeležil tega študija. Prvi vtisi brucev in bruck so zelo spodbudni. Ne znam, meni se Kopar jako sviđa. Malen grad, super, ljudi su odlični, prijatni. Studiram računarske nauke na FAMNIT-u. Vidjet ćemo kako bude išlo sve. It's so interesting all and so zanimljivo, so much people and a lot of, I don't know, things to do, something to write, something to eat, something, I don't know, music. It's so, in Russia it's not so, yeah. And it's day 3 today, it's so interesting too and so a little strange, I don't know. I'm from Brazil, studying management here in Koper. First impressions, it's a very beautiful small town, very clean, people very friendly, polite, and seems like I'm going to have a good time here. Neko novo izkušnjo, nek zanimiv faks, upam, da bo šlo vse tako po načrtu in pa uživanje zraven. Nekaj prostega časa, upajmo, da še zmeri bo za zabavo, tudi nekaj za delo, tako da upajmo, da bo. Ja, jaz pričakujem, da bomo na faksu z novimi idejami stopili ven iz okvirjev in da se bomo nekaj novega naučili o marketingu, poslovanju in tako. Mislim, ja, to je moj faks, ne? Nasvet je predvsem to, da si najdejo dobro družbo, da naj se ne živcirajo, da bo vse tako hit minil in naj se potrudijo, naj dajo vse od sebe. Vsekakor velja upoštevati Adijeve nasvete, zato ne bo odveč znova poudariti, da bo vaša najboljša naložba v znanje.